Najlepša hvala, dame in gospodje. Govorili bomo o Iranu. In tukaj imam memorandum o soglasju in preveril sem pred 6 minutami in se še ni spremenil. Rad bi prebral iz drugega razdelka. Združene države Amerike in Islamska republika Iran se zavezujeta, da bosta spoštovali suverenost in ozemeljsko celovitost druga druge ter se vzdržali vmešavanja v notranje zadeve druga druge. In to me vodi, da povem J.D.-ju Vansu, da je tukaj demokracija. Ne govorite nam, kaj naj mislimo ali govorimo. V redu, začnimo z vprašanjem tega memoranduma o soglasju. Jozi Kuperbaser, je to dobro, slabo ali nekaj vmes? Obrni ga. To je slab sporazum o soglasju. Zaradi mnogih razlogov. Najprej Irancem daje veliko, nam pa v prvi fazi ne daje ničesar. Drugič povezuje Libanon z Iranom, o tem je bilo že govorjeno, to je velika napaka. Tretjič daje legitimnost režimu v Iranu, ki je ne bi smeli dati, zaradi vsega, kar so do zdaj storili. In četrtič, kar dobimo glede jedrskega vprašanja, je zelo nejasno. In edina stvar, ki smo jo dobili, je zaveza Irancev, da bodo nekaj storili glede obogatenega urana, ki ga imajo. Ni jasno, kaj točno bodo storili. Torej, če vse skupaj seštejemo, je to slab memorandum o soglasju. Misliš, da je to dejansko zanesljiv memorandum o soglasju ali je to samo prevara? Ne, ni prevara. Mislim, da odraža interes Združenih držav, da dosežejo dogovor z Iranom in končajo vojno. Na način, ki bi jim omogočil reči, da so poskrbeli za iranski jedrski projekt. V zameno pa bi režimu v Iranu omogočili, da ostane na oblasti daljše obdobje. In to je nekaj, kar nas že skrbi. Moramo se spomniti, ko smo šli v to vojno skupaj z Američani, smo si zadali določene cilje, za katere smo rekli, da jih bomo dosegli. Večina teh ciljev je takih, ki jih je mogoče doseči z uporabo zračne sile. In uspelo nam je doseči te cilje, močno smo udarili po iranski jedrski infrastrukturi, vključno s tisto, ki je potrebna za izdelavo orožja. Močno smo udarili po proizvodnji balističnih raket, močno smo udarili po vodstvu, po znanstvenikih, po vojski. Naredili smo veliko stvari, ki jih je mogoče doseči z uporabo zračne sile. Imeli smo pa tudi vse vrste ciljev, ki jih ni mogoče doseči neposredno z uporabo zračne sile. In tega bi se morali vnaprej zavedati, da bo zelo težko doseči, še posebej, ker bi morali vedeti, da bodo Iranci izkoristili možnost zaprtja Hormuške ožine. Emily, MOU, dobro, slabo ali kaj drugega? No, mislim, da vsi tukaj, ki me poznajo, vedo, da menim, da je to popolnoma grozen MOU. Žal mislim, da je to resno. In mislim, da je ena največjih težav s tistim delom, ki ste ga pravkar omenili in s katerim ste začeli ta segment, prav ta izjava. Ne bomo posegali v ozemeljsko celovitost ali notranje zadeve Islamske republike, glede na to, da gre za režim, ki ima za sabo 47 let grobih kršitev človekovih pravic, ki je pred kratkim, tik pred začetkom te operacije, pobil 40.000 ljudi. Svoje lastne ljudi na ulicah, ki vsak dan še naprej usmrčuje ljudi, ki ima na tisoče ljudi v zaporih, kjer jih mučijo samo zato, ker protestirajo, mnoge med njimi pa obtožujejo, da so agenti Mosada ali karkoli drugega, kar si režim izmisli. Da bi Združene države, branilka svobode, kaj ne? Buditeljica svobodnega sveta, da se na vse, kar se je zgodilo, odzove s tem, da ne bomo posegali v notranje zadeve Irana, je popolnoma nesprejemljivo. Dokler bo ta režim obstajal, mora biti mednarodni pritisk na notranje zadeve. V nasprotnem primeru samo govorimo mimo iranskega ljudstva. Ponovno, tako ne more iti naprej. Odlično. V redu. Pogovorimo se o balističnih raketah, ki v tem dokumentu niso omenjene. Josi, nam lahko poveš, kakšna je zdaj prava grožnja balističnih raket? In vključimo tudi družino raket GAIM 105-120, ki se zdaj razvijajo,
ki bodo prišle iz vesolja, prosim. No, najprej da povem Izraelcem ali celo Američanom, ki pogosto obiskujejo Izrael, tako kot ljudje v tej sobi, kakšna je grožnja iranskih balističnih raket. To je malo smešno. Vsi so to že večkrat doživeli, ko so bili v Izraelu. Tako pogosto smo tekli v zaklonišča, da se mi zdi smešno, da vam razlagam, kakšna je grožnja balističnih raket. Ampak mislim, da moramo razumeti, kaj so imeli Iranci v mislih, in to je ameriška administracija večkrat poudarila. Na začetku vojne je bila ideja imeti toliko balističnih raket, da bi lahko balistične rakete nadomestile grožnjo jedrskega orožja. To je bila ideja. Zato je izključitev balističnih raket iz tega sporazuma zelo problematična, milo rečeno. In zagotoviti moramo, da jim ni dovoljeno proizvajati teh raket. Vsekakor ne takšnih balističnih raket, kot smo jih že videli, da lahko dosežejo. Diego Garcia z balističnimi raketami dosega 4000 km. Te rakete lahko dosežejo skoraj vse posod v Evropi, načrtujejo pa tudi balistične rakete, ki bodo lahko dosegle Združene države Amerike. Torej, če se ne spopadete z balističnimi raketami, je to ogromna napaka. In poleg vsega tega mislim, da bi morali balistične rakete obravnavati tudi kot del jedrskega projekta. Ker kako boste jedrske konice spravili do cilja, če nimate balističnih raket? Velika napaka JCPOA je bila, da je preprečevala Iranu razvoj balističnih raket, ki so namenjene za prenašanje jedrskih konic. Če pa balistična raketa ni bila posebej namenjena za prenašanje takšne konice, a jo lahko nosi, o tem ni bilo nič rečenega. Mislim, da moramo zdaj poskrbeti, da imamo kakšno klavzulo, ki preprečuje Iranu razvoj balističnih raket, ki lahko nosijo jedrske konice. In to je skoraj vsaka balistična raketa, ki jo imajo v načrtu za proizvodnjo, kot ste omenili, vse nove, celo tiste, ki jih imajo zdaj, in zagotovo tudi nove, ki jih bodo še proizvedli. Da ker zdaj prehajajo na orbitalne in nebalistične rakete, še posebej z Erijo Quajem. Emili, strastno ste govorili o iranskem ljudstvu in o dejstvu, da jih je bilo 42 000 pobitih. Pobijali so lastne sosede. Pomislite, kaj bi storili nam. Ena od naših želja je bila, da bi v Iranu nekako nastalo novo, svobodno perzijsko ljudstvo. Da bi bil ta grozni režim mul odstranjen. Kaj menite, kakšna je prihodnost za te ljudi zdaj? Še vedno verjamem, da bo prej ali slej prišlo do spremembe režima. Svojega stališča glede tega nisem spremenila. Nisem mislila, da bi to lahko dosegli z vojno. Mislim, da se tega ne da doseči z vojno. To mora resnično priti od ljudi. Vendar pa se to lahko omogoči, kar smo upali, da bomo videli. In pravzaprav smo to slišali tako od Združenih držav Amerike, kot tudi od Izraela na začetku operacije. Kljub temu pa se zdi, da bo časovni okvir trajal nekoliko dlje. To mi ne prinaša nobenega zadovoljstva, saj vem, da se cena časa plačuje s krvjo iranskega ljudstva. In dejstvo, da se zdi, da mednarodna skupnost tega ne razume, je izjemno zaskrbljujoče. To postavlja zelo slab precedens, ni odvračilni ukrep. Pravzaprav spodbuja kršitve človekovih pravic, ker kaže, da ni nobene odgovornosti. In kaže, da lahko celo s tem memorandumom o soglasju prejmeš nagrado, če ravnaš tako s svojimi ljudmi in se obnašaš na tak način. Ena izmed najbolj frustrirajočih stvari pri tem memorandumu o soglasju in celotnem načinu vodenja te vojne je, da je predsednik Trump enostransko, zelo nenadoma, razglasil prekinitev ognja. Ob istem času je IDF dejansko napadal obleganje, kar pomeni kontrolne točke IRGC, ki so jih postavili v mestih. To je eden od mehanizmov, ki jih režim uporablja, da prepreči množične proteste znotraj Irana. O tem so zaskrbljeni že od zadnjega vala nasilja med Izraelom in Združenimi državami. Zelo hudo preganjanje Irancev na terenu. In resnično je edini način, da pri tem pomagamo, z manjšimi operacijami, ki jih je Izrael začel izvajati. Kaj je to ustavilo? Predsednik Trump. Navsezadnje je edina stvar, ki bo premaknila situacijo v Iranu in prinesla novo prihodnost tem ljudem. In verjamem, da ji bo to uspelo, vendar mora to priti od ljudi. To je tisto, kar moramo videti na tem področju. Josi, misliš, da v 60 dneh po podpisu tega memoranduma o soglasju ne bo končnega dogovora? Prišlo bo do podaljšanja pogajanj ali pa se bomo vrnili k oboroženemu spopadu? No, najprej dvomim, da bi lahko dosegli dogovor v 60 dneh, ker sta obe strani v položaju, kjer ne moreta pokazati potrebne prilagodljivosti in popustljivosti,
za dosego dogovora zaradi svojih lastnih občinstev in zavez. Mislim, da predsednik Trump ne more skleniti dogovora, ki ne bi končal iranskega jedrskega projekta. In hkrati ne verjamem, da bi Kalibaf lahko spravil skozi dogovor, ki bi končal ta projekt. Zato ne mislim, da bomo dosegli dogovor. Kljub temu pa menim, da obstaja možnost podaljšanja. Zaradi vseh vrst časovnic, ki jih imata obe strani, torej lahko vidimo podaljšanje. In v zvezi s tem moram poudariti dve stvari. Najprej z izraelskega vidika bi morali to vprašanje premirja in pogajanj obravnavati kot nekaj, kar ne sme ovirati naše odločenosti, da ohranimo nadzor nad vsemi temi območji, kjer mi, za razliko od drugih zahodnih držav, dejansko imamo vojake na terenu, da se branimo, da zagotovimo, da imamo ubranljive meje, tako v Libanonu, v Gazi, v Siriji, na območju Judeje in Samarije, na vseh teh krajih. Moramo iti narediti, kar je potrebno, ne glede na potekajoča pogajanja. To je izjemno pomembno. Vesel sem, da predsednik Trump danes prvič kaže nekaj razumevanja za to politiko. To je velik dosežek. To je velik dosežek. Drugič, Američane moramo spodbuditi, da razumejo, kaj mora biti v končnem sporazumu. Se včasih na to pozabijo. Ni, da ne bi vedeli, ampak včasih na to pozabijo. Moramo zagotoviti, da bo ta sporazum popolnoma onemogočil Irancem možnost izdelave jedrskega orožja v prihodnosti. Jedrskega orožja v prihodnosti. Nujno. Brez bogatenja, odstranitev vsega obogatenega urana iz Irana, vzpostavitev zanesljivega sistema preverjanja in nadzora, vse te stvari so ključne in nobenih balističnih raket, ki bi lahko nosile jedrsko orožje. Emili, kaj sledi ameriški vladi, ameriškim medijem in ameriškemu prebivalstvu v tej vojni? No, imam 12 sekund, zato na vse to ne morem odgovoriti v 12 sekund, ampak mislim, da bomo videli, kako bodo Združene države še naprej vlagale vse napore, tudi tiste, ki jih ne bi smele, da bi sklenile dogovor z Islamsko republiko. Mislim, da je to strateška napaka. In omenili smo jedrsko vprašanje, omenili smo balistične rakete, vendar želim dodati, da je vprašanje posredniških sil ogromno vprašanje. O tem se sploh ne razpravlja, to ni del dnevnega reda. Še bolj zaskrbljujoče pa je, da govorimo o sprostitvi milijard dolarjev Islamski republiki Iran, ki je v zadnjih 47 letih uporabila vsak dolar. Šekel ali katerokoli drugo valuto, če vam je ljubše. Za podporo tem terorističnim posredniškim skupinam, za destabilizacijo te regije, za sprožanje vojn, za ubijanje civilistov po vsej tej regiji. In predsednik Združenih držav jih v resnici pušča na cedilu po vsej tej regiji. Ne samo državo Izrael, ampak tudi preostali del regije, ki je bil deležen stotin balističnih raket, napadov z droni, stalnega nasilja, državljanskih vojn, še preden se je ta val konflikta sploh začel. In to je nekaj, česar ne smemo dovoliti. In zaradi tega sem osebno proti vsakemu dogovoru, ki sprosti sredstva Islamski republiki Iran, ker bo ta režim, dokler bo na oblasti, še naprej uporabljal vsak dolar za terorizem. In to ni nekaj, kar bi smeli dovoliti. Obema se zelo zahvaljujem. Hvala. Zamudili smo samo 1 minuto.